Ampak najprej pa še predstavitev borca v modrem kotu. Staro 34 let, teža 65,4, višina 169 cm, skor 7 zmag, 8 porazov, v modrem kotu iz Mađarske, dame in gospodje, Benjamin Molnar! Sedaj pa predstavitev borca v rdečem kotu. Starost 28 let, teža 65,8, višina 172 cm, skor 6 zmag, 5 porazov. Iz Slovenije v rdečem kotu, kralj Matjaž, dame in gospodje, Matjaž Vičar! Vidim, da ga gledalci poznajo, ker v precejšnje ovacije. Prosim, borca v sredino, v center. Fighters, you know the rules. Protect yourself at all times. Follow my commands. If I say stop, you stop. Touch gloves if you want. To your corners. Nikola Čulet je znova sodnik v kletki. Benjamin Molnar, kot sem povedal, 7 zmag, 8 porazov. Matjaž Vičar, 6 zmag, 5 porazov. Kar 4 od 6 zmag je dosegal submišnom, tako da... Če spravi borca v parteri, je ponavadi tekmec v precejšnjih težavah. Je pa res, da je Matjaž Slobodar tudi takšen, da se tudi sam veliko krat znajde v težavah. Tako je, je borec, ki gre vse, ali nič za tega nema, je gledalce tudi tako rade. Moram pa tudi povedati, da se Matjaž iz kategorije do 70 kg spušča prvič v kategorijo do 66. Kaj ti dejal je, da je opazil, da so enostavno vsi borci, ki sedaj prihajajo v kategorijo do 70 kg, bistveno večji od njega in se bo verjetno bolje znašal tudi v 66 kg kategoriji. Če lahko to naredi na zdrav način, seveda podpiram to, tako da bomo videli, kako trenutno zgleda zelo hiter. Nisem ga še videl toliko delati low kickov, tako da vidim, da je spremenil malce s tem borbe. Javni pa na kotu sta trenerja Miha Malešič in pa Saša Štrus, ki bi se imel tudi prej Bor Bratoš. Videl sem, da je veliko treneral pri Boru, tako da tudi s Forasterjem, Tilenom Brigantom, tako da je bilo dobro izpravljeno. Ja, tudi dejal je, da je prav pri Tilnu in pa pri Davidu videl, kako veliki so borci v kategoriji do 70 kg in se raje odločil, da se spusti v kategorijo nižje. Tako je zelo dobro, zelo dobra kontrola Molnarja. Dve dobri koleni med tem Matjaža Vičarja, ki je kratko krenil celo v Molnarju. Vse skupaj dobro blokiral. Zelo eksplozivno, tako da zaenkrat zgleda zelo dobro odločitev, da je šel v kategoriji niže. Varno, zakoljeno. Poskus giljotina. Giljotina zelo... Je tisto kolenom tudi malce ranilo. Matjaža dve okoli nenavadni reakciji slovenskega borca. Matjaža je našo. Matjaža boš moral gasniti, da bi se to gasniti, da ga boš porazil. Se drži. Čutno za svojo tonažo močan, kontrolira precej Matjaža v kletki. Borba nadaljuje stoje na razdalji, tako je spet Finč. Po koleno.
Ja, treba takšen način borbe, da bomo sedaj tudi videli, kako dobro in kako zdravo je Matjaž Bija v programu. Dobar signal, vendar je padel v glavo. Ne vidim, koliko je padel. Ne, zdiha v glavo. Minuta 20. Minuta 20. Ja, sedaj je pomenilo, da Matjaž naredi nekaj škode, da ukrade tole rundo. Z levo nogo, peče z nogo, pa vsaj. Telo glava. Ajde. Ja, se daj nevarno tudi, da bi morda padel, kakšen trening, ampak se daj prišel mimo. Poskuša tudi, mislim, da Skimura zaklepa mora. Ja, nevarno je tudi skrta, Mađar. Telo, telo, glava, z desno, močno, močno telo. Pol minute, Fabre, pol minute. Iz desno roko, pazi na svip. Ja slišal sem, da mora pazi na svip in pa udarja iz desno roko. Gremo, telo, telo, glava. Pazite te grine. Mora paziti Matjaž, da ne dobi kakšen upkick. Ti pa ne tudi molna razkrta. Mislim, da je Matjaž ukradil rundost. Ja, prav mogoče. Konec prve runde. Dinamična prva runda, ampak brez tistih močnejših zadetih udarcev, brez posebnih stvari, ki bi lahko izpostavili, da je bil eden ali drug borec v nekoli prednosti. Direkt. Šma. Je pa dobro za Matjaž, da je borba zaključil do dobro delaš, braniš vsak. Pazi, pazi, tam si dobro naredil. To je prvo rundo. Pazi, kaj plati. Odizem, odizem doboko, da odizem očet iz nos noter. Šla v vode. Matjaž, Matjaž. Pa seveda videli, ko se bo borba nadaljevala na začetku druge runde. Matjaž, čez nos noter, čez usta bom doboko, da ide odpri pluča. Gremo, odpri. Z prvim direktom ga vežem in zaštimijo mu ta zadnji direkt noter. Ej, nam dober pazi, edin roke, pa demič mu delaj, kolena, pa... Matjaž, ne veš to desno, bi ti ful obr, deš sam stop z levo mrčkom bliže. A veš, kaj te on, ja, on te sam čaka. Išči noter mu, na prste sto. Desno, opak imaš andru, pozicija glave podalje. Put, put, dolje, dolje. Drugo rundo. Ki ga je Molnar uspel zaustaviti, ampak sedaj prišel v gard Matjaža Vičarja. Matjaž ima desni butterfly hook. Vprašanje, kaj bo storil z njim. Poskus Molnara, da bi prišel mimo desne noge, da bi prišel v side control, v stransko kontrolo torej. Malce že nakazuje na arm triangle. Roka je nevarna, ostaja. Tako je, Matjaž mora paziti, da bo ta ravka ostala. Nad glavo. Čim je ta nad glavo, je potem to zelo problematično, so to velike težave za borca. Je Vičar je izjemno nevaren skrbnega položaja, predvsem za armbarje. Kaj nekaj to jame roko, je več ne spusti. Mislim, da prav za to si pripravlja kot, ja. Tako je. Vendar Molnar, mislim, da ve, očitno je... Naredil domačo nalogo. Bravo, dobro se zdaj Matjaž rešil. Spet uspešno. Sedaj že v gardu, takoj po tek down. Zanimiv preobrat, ko ne? Ja. Dve uspešni rušeni za Molnarja na začetku druge runde. In runda, ki jo zaenkrat dobiva Mađar. Občinstvo se zelo... Ja, občinstvo se zelo uskultura Matjaža. Sedaj je prišel spet gard, oziroma je zvekel. Vičar, Molnarja, gard, dobro. Zdaj, nevarno za nogo. Gre na hilku. Ampak
ali dobro se tudi brani. Iskreno su dakle na drugu stranu. Ne, Nobe, mislim da je Nobe tako. Niže, mislim da je obrnio sve skupaj. Ostao je miren, iskoristio položaj se, dao se skupaj obrnio. Matijaš aktiven. Prvo polovico runde je izgubil, sedaj pa je v položaju, kjer lahko dominira oziroma kjer rundo dobiva. Ja, slišimo pozorilo sodnika, naj bo prveč aktiven, torej naj bo priča, da mislim, da je... Skoraj bi izgubil zelo dobro položaj Matijaš. Moram paziti, Molnar je več na tleh. Pojdi čez nogo, torej naj pride mimo garda. Matjaž se ne mora ostati aktiven. Upkick. Upkick je sedel na brado Matjaža, ne Matjaža ni. Zelo nevarno, mora paziti. Zelo trdožive tudi Matjaž. Se škoga zna izdravi. Sedaj tukaj pred nami. Matjaž poskuša obrniti. Udar meč sedaj. V judošutu Ipon. Moramo poznati. Župan Rokoborski meč. Zelo dobro. Točno na hrbet je sedaj vrgal Vičarja Molnar. Zelo pametno ostane Matjaža, da uporablja komolce v spode. Ja, ampak vse kaže na to, da je Molnar torej drugo rundo ukradil. Ja, mislim, da imamo... Če bo nič do konca, da imamo 1-1. Se da je malce odprl tudi glavo Molnarja, Vičar s temi komovci. Temi komovci, ja, nevarni so. Pozorilo, ne vem točno, kaj je bilo naredil. Oče prsti, bi rekel, da prsti. Da, s prsti, da se bi šel v oči. Za nekaj 10 sekund. Bo Kimuno Matjaž, mislim, da je prepozno. Ja, prepozno bo. Tudi mislim, da ni vredno preveč energije izgubljati na tej Kimuri v zadnjih 4 sekundah. Konec druge runde. Da bi bilo 1-1. Ja, zakorakali bomo odločilno tretjo rundo. Zadnjih 5 minut je pred nami. Figyelj a kezére, Benji! Nehogy meg tudjon ütni, a kezére figyelj! Škoda, hogy sedaj prenészem totálno stand-up voltot. Fejedre vigyázz, Benyó! Vigyázz a fejedre! Vigyázz a fejedre! Zanimljamo je predvsem tisti med na koncu runde. Benjamina Molnarja izjemno. Tukaj mislim, da bo... Ja, tule izjemno. Začeli smo s tretjo, zadnjo, odločilno rundo te borbe. Zelo lepo dela, Matjaž, veš, stand-up. Všič mi je, to je nekako... Ni tako odprt, kot ponavadi. Zelo teže Molnarju. Spuščen dol, roka gor, všič mi. Ampak, kot tako vidite, ta vnič pa ima z Mađarom kar precej težav. Tudi je lepo obranjen, tu je moral tako, ko je vprašen, ko je šer. Hvala za giljotino, da ne. Sedaj pa. Najbolje mislim. Spet je občinstvo začutilo, da kralj Matjaž potrebuje njihovo podporo. Ja, in zagotovo jo. Bravo, Matjaž, zelo lepo obranjen. To je tudi iz vidika
psihologije in pa psihološkega vidika zelo pomembna obramba rušenja Matjaža Vičarja v tem trenutku borbe. Da tudi nekako da samo zave... Še enkrat, isti met. Mislim, da je kar na glavo sedaj vrgel Vičarja Molnar. Prav moramo se pozanimati, s kje prihaja ta moj in kaj trenira na Mađarskem. To je zelo profesionalno in zelo kljub njegovemu skoru, ki ni najboljši, moramo priznati, pokaže zelo zrelo borbo in tehnično, dovršeno znanje. Ja, in pa ne samo to, da ni najboljši skor, pomeni pa, da ima precej izkušen in da je dal marsikaj skozi že v petki. Zdaj se ta borba počasi razvija v smer Molnarja. Počasi beži iz rok, Vičarju, nevarno. Pa imamo tu. Zdaj za inverted triangle, ne. Side mount, vendar se lahko uporabi kletko, bravo Matjaž. Bravo Matjaž, kako je splezil sedaj z tega položaja, atraktivno in tudi zelo priročno in uspešno. Mora paziti tu minutino. Da lahko uporabili, bolj lahko bo uporabila kolena. Ja, Matjaž mora sedaj nekaj storiti v drugi polovici te zadnje, tretje runde. Dve minuti pa pol je, pa mislim, da se nekako nagiba trenutno v smer Molnarja. Tako je, mora dobiti še to, ko točno to roko mora zaplavati še notri. Ko bo zaplaval notri, se bo lahko rešil. Da varna kolena, to še lahko dragi. Zaplav preprosto, bo mogel še z drugo roko zaplavati. Ja, se nekaj videl dovolj. Dovolj se dal na razen. Ja, sedaj mora Matjaž nekaj sladiti. Mora pritisniti. Dobra kontra sedaj Molnarja. Spet uspešno rušenje. Ja, nekako Vičar nima odgovora na rokoborbo Mađara. Ja, Matjaž je sedaj ponovno zamudil. Kljub temu, da se spusti dol v svoje težišče, Molnar najde način. Ja, in sedaj prišel še domino nog, prišel side control. Molnar je vešč v parterju, to moramo reči. Ja. Počasi Vičar beži ta borba iz roka. Ja, zmanjkujemo časa, zmanjkujemo časa. Prosto se bo treba odločiti in ostati. Ja. Sedaj pa ima pod vratom. Vidimo najbolje. Sedaj mislim, da dobil tudi drugi huk. Še minuta. Minuto imaš, Matjaž, vse od tebe. Minutko, Matjaž. Stres ga dol. Ja, v težkem položaju sedaj Matjaž Vičar. Matjaž preprosto sedaj mora se suti tako, saj dobro dela. Vidite, tukaj... Ampak spustil je sedaj brado, nebranjeno. Sedaj mora lupiti roke, tako ja. Mislim, da niti Molnar na vso moč ne poskuša zaključiti, ampak zgolj poskuša zadržati ta položaj, ve, da borbo v teh trenutkih dobiva. Tu Viče Matjaž obrne, mislim, za en malček prepozna vse skupaj. Vprašanje, če bo obrnil, ker Molnar dopušča, ali je ti najmanjše. Možnosti za obrne. Težko bo. Žal mislim, da bo Matjaž na koncu nekaj zmanjkalo za tole zmago. Prva runda je bila še v redu, lahko rečemo, druga in tretja. Bistveno manj in mislim, da bo Benjamin Molnar se vrnil v zala Egerseg zmago. Jaz mislim, da je tudi naredil zadosti. Ta zadnja runda je bila odločilna, če bi sta bile prvi dve precej izenačeni. Ta tretja je bila precej na strani Molnarja. Ja, na koncu pa vendarle moramo prisluhniti sodnikom in bomo videli, kaj so rekli. Ja, mene je Benjamin Molnar zelo presenetil. Se veste, dosti krat pogledamo skor, nekako gledamo borca po skoru in to ni tako. Ne bi smeli tako gledati. Moramo tudi pogledati njegove, kdo so bili njegovi nasprotniki. Če bi bil eden od teh, bil še Bellator, mislim, Bellatorov borec po tem, se ni zastojen
tako tudi boril tukaj in očitno ima precejšnje znanje. In ki je dan zokazal, Matjažu je zmanjkalo, žal mi je zan, tudi mislim, da je v tem primeru izgubil. Tako kot vidimo tukaj, zelo dobri takedowni, par okoborskih metov je imel tudi Molav in zadnje rundi tudi zelo dobro kontrolo v parterju. Mislim, da je bilo to za dosti zemljeno. Poslušajte. Končana je deseta borba večera. In zmagovalec desete borbe večera, podeljeni sodniški odločitvi, je Benjamin Molnar! Benjamin Molnar, you came in as a later replacement, and then it was your wrestling that got you the win. Sorry, but I am don't good speak English. My Google translator is my friend, but I am a Greco-Roman wrestler. This is the fight a Greco-Roman wrestler win. How satisfied are you with this win? How happy are you? Oh, I am very happy, very close. My opponent is very strong, and thank you, the organization, very, very good. And this is everything. Thank you very much and congrats. Thank you. Benjamin je dejal, da je seveda rokoborec grško-rimskega sloga in da je to izkoristil v sami borbi in da je zelo vesel za to zmago in pa zahvalil se organizaciji. Aplauz za Benjamina Molnarja.